Pozdravljeni v letni kuhinji pri Kočevarjevih. Družina Kočevar je znana po odličnih kaminih, ampak danes smo tukaj v njihovi letni kuhinji. Z nami pa je tudi Lucija Čirović. Tle sem! Ok, a si čisto v redu pa to? Ja, valjda, hecam se. Tu treba malo vode, pa to zaradi tega, da človek ni žen. Evo, Lucija, tebe poznamo kot super master šefico v drugačnih kuhinjah, kot je tale, ampak mene pa zanima, če znaš tukaj za nas kaj tudi dobrega speči. Bom probala. Imamo dve vrsti kamina, eno peč za pico, pica pa čevapi. Dolg čas. Kaj bi naredili kaj drugega? Dej nared kaj drugega, jaz pa grem malo. Zmenjeno. Pa priješ pol nazaj probati, če rada. Pridem vse probati, pa družbo pripeljem. Lahko, lahko. No prav, pa se pa kar lotimo. Najprej en kruhac, poseben kruhac, ki se imenuje kačapuri. Baje, da se reče celo hačapuri, ne piše se pa khačapuri. In to je gruzijski serov kruh. Kako se ga naredi, v resnici čisto simpel. Vzameš posodo, vzameš eno šalico, ki sem jo zdaj sama pred sabo skrila grihkar. Tule. In damo dve šalci, dve cups, rečejo Američani, moke. Zdaj, meni je ljubše, če ni čist bela moka, ker bela moka je dolgočasna, zlime nam črevesje in še cela pizdarja zraven. Dajte pip, če bom slučajno kaj grdega rekla. Ena. Zato jaz rada uporabljam pirino moko. Pirina je taka. Pira je starodavna pšenica, ki so jo obudili pred kratkim spet na novo in hvala Bogu je zelo veliko delajo v Sloveniji. Evo, dve tegale. Potem rabimo pa eno šalico kefirja, ki je v hladilniku še zadaj. Ta cajt vam jaz dala pa eno tako mini pol žličke, ajde, to je tako mehno soli, pa eno žličko kvasa, tega suhega. Evo, jaz namenovano, mečkaj več zihar, da se bo res dvignilo. Tako. Pazi, trik. Evo ga. Eno šalico kefirja, tu bo tam. Evo. Vse, kar naredimo, je tu zmešamo. In ne z roko, ne pacamo se, ampak opa, damo eno žlico. Premešaš tulele in probaš spremeniti v testo. Če se zgodi, da je tega malo premalo, recimo tekočince, majhno dodaš, recimo v tolele malo vode doliješ. Evo, malo vode. Ful lepa voda. Kamini Kočevar, čisti slučaj. Tu je treba sam skup dati, da drži skup, ne pa se truditi pa gladko testu pa glih imajo v Gruziji cajt, razumeš. Moram priznati, da jaz tega v Gruziji nisem jedla. Mogoče zato, ker v Gruziji sploh še nisem bila. To bo naša, v resnici, jed, ki bo pasala zraven glavne jedi. Hvala Bogu, da je zima. In da mi je ful mrzlo drugače, ko sem zunaj. V resnici imamo 35 stopinj, pa še teli ogenjčki zadaj me grejo, tako da danes se bomo našvicali. Tu je tu. Je pa, da se ne bo preveč posušilo po vrhu. Malo šunje. Ga bomo dali v eno tako obično vrečko s trgovine. Zapremo malo, da se ne suši in damo tulej. Lahko tudi par ur pustite. Mi bomo po moje kakšno urco pustili, da počiva in da naraste do tistega, kar rabimo. Evo, tu je testo za kačapuri. Zdaj pa moramo narediti še filo za kačapuri. In ta kačapuri ima veliko teh nekih posebnosti. Poleg imena, ki ga je težko izgovoriti, in prevod pa pomeni boljš, da kruh je, kot da ni, recimo. Sem si glih kar zmislila. Ne samo, da je gruzijski, imaš noter sere. Sicer oni dajo gruzijske sere, ki jih mi ne poznamo tle, niti imen si nisem zapomnila, mi pa damo tako. 400 gramov serov približno in je fajn, da je tako enih 40% je takih mehkih, takih, ki imajo nežen okus, a la mozzarella. To je ta pa teh, ki so bolj trdi, tu je pa feta, ki je pa mehen slan, pa mehen bolj konkreten. Mozzarelca, smo jo strgali vso, tako lepo. Tako, tole bom pa ribel. Glavnem, torej, ne vem, recimo 160 gramov mozzarelle, pa 240 fete po filingu. In zdaj gre noter v to mešanico en jajc.
brez lupine, če se da. Hopa. In zdaj tu pacamo z rokami, lahko s čemerčeš, lahko z noža mešaš, lahko z žlico, jaz bom kar takole, da se fajn poveže. To je fila za naš sirov kruh. Gruzijski kruh z mozzarello e feto. Razdelimo na ena dva dela, takole. Pa pri teh zadevah, ko treba karkoli dajati na dva dela, na neke krogce, tu se pacajte z rokami, če se le da. Kje damo na krožnik? Približno sta enaki. Skoraj da do čist. Zdaj pa v nulo. In te date nekam na hladno, da počakajo, da se testo vzhaja. Evo, dokončajmo kačapuri. Evo, se je lepo dvignil. In ker je zdaj tu tak moker, rabimo veliko moke, da ga bomo ven dobili. In da ga spremenimo v en tak ploščat kruh. 2 kupčka. En bo počakal. Malo ga povaljčkamo. Potem pa vzamemo eno tole bunko in damo na sredo. In potem to zapremo noter v en tak žakeljček. Takole ga valjamo počas, da se ta fila noter razporedi. O! Pozdravljen pomočnik! Šte mi pomagal preložiti tolele, ko imaš tako lep loparček. In imam tako, ker imamo 2 kupčka, pomeni, da bomo dobili 2 kačapurija, 2 te ploščate kruhe. To je tak lep sklon. En bo šel na talele luknast pica protvan, drug bo šel pa na peki papir. Bomo imeli kakšno razlika. Mogoče bo kjer lep zapečen, bomo imeli. Kje si zdaj? Dobro ti tole, ta loparček pa to. Sam ne bi mogel. Ja. Kaj pa zdaj narediš, da not ostane? In ostane not. Tako, kačapuri se začejo snežiti. Kačapuri se peče, peč se mora enih 10, 15, 12, 9, bomo videli koliko minut. Glavnem, bodi priden, lepo se speči. Kačapuri je pečen. En in oba. Dokaz, da je v redu, da daš na tole ali pa na tole. Pečen je vsak. Premažemo z maslom malo, da bo tak sočen. Še malo speremo tole moko dol. Da bo res nasiten. Da ne bi slučajno kdo shujšal danes poleti. Evo ga.